Če se zdaj vrnemo, pa zdaj, če smo obdelali Makabi, pa nekako smo obdelali Sojenje, če se dotaknemo, ne moramo imeti Uniona Olimpije. Union Olimpija si je enostavno te zmage, treba je na glas povedati, ni zaslužila. Ne glede na to, da je bila v Makabi več kot zrel, da se mu oteka glava tukaj v Tivoliju, si tega ni zaslužila. Enostavno so preveč grešili, enostavno preveč je bilo vsega napak. Teh metov 29 za črte pa po eni strani sicer veliko, po drugi strani pa pričakovanih. Kdo je poznal in analizira igro Makabija, je po vsej verjetnosti točno ve, da Makabijeva obramba stiska raketo. Stiska na vsakem prodoru raketo, tako da se odpira veliko, veliko možnosti s povratnim pasom na zunanje pozicije. Olimpija, moram reči, da je to iskala. Iskala, dokler je met nekako še tekel, ko so še nekako zadevali te trojke, je bilo v redu. Kljub smo je bilo pa ogromno odprtih metov, ki pa so bili zgrešeni. In tukaj je ta stvar. Če bi Olimpija bila v normalnem strelskem formu, mislim, da tukaj ne bi bilo nikakšnih težav. Tukaj pa moramo reči, da je šlo za zelo velik, za zelo slab dan Sanja Bečiroviča, napadalni. Sanji se je trudil, videl se mu je, sedel se blizu igrišča, na obrazu sem mu videl, kako si želi, enostavno žoga ga domcoj ni ubogala. To so bili odmrti meti Sanja Bečiroviča, ki bi po vsej verjetnosti na 9 od 10 tekem zadeval in kaznoval in danes Makabiju naložil 25 točk. Njegov met je z eno besedo katastrofalen. Met Voljš, soliden, a kljub samo z nekaterimi posiljami met je slabo senco. V nekem ključnem trenutku se je odločil za povsem usiljen met za črte 6-25 in ga zrešil. Na drugi strani lahko koš Makabija in zgodba se je začela lomiti. Po pozitivno oceno si zdaj kako zasluži Sašo Ožbolj, borec, kapetan, z odlično potezo sprovocira Andersona. Bori se, meče za žogo, praktično postori svoje. In pa beseda o Vladimirju Goruboviču. Prišel je iz hladilnika in pokazal, da niti ni še tako zmrznen, kot bi se jim moral biti. Odigral solidno partijo, je pa dejstvo, da marsikdo bo sedaj skočil v besedo in rekel, kaj pa govoriš, 2,10 m visok igralec bi moral skakati, zabijati. Veta, se strinja, veliko žog mu je ušlo, morda je zgrešil tudi kakšen kakšen met izpod toko in izpod table, kljub samo Golubovič je nosov bil eden od pozitivnih ljubljanskih presenečenj in pa eden od nosilcev igre in menim, da se mi bo lahko morda v prihodnosti namenilo nekoliko več pozornosti. Sama Olimpija pa, kot sem že rekel, enostavno nisi zaslužila praktično te zmage, več je teh razlogov obramno gledano, Makabi ni pokazal praktično v napadu ničesar. Tam nekaj 1-1, 2-2 preko individualnih akcij.